Jezik je najpomembnejše orodje našega sodelovanja z drugimi. Pri tem je vloga družine kot prvega spodbudnega okolja za otroka izrednega pomena. Tudi splošna uspešnost posameznika je tesno povezana z obvladovanjem jezika. V dobi osebnih računalnikov se ta povezanost še stopnjuje. Žal, tudi v družbi izobilja potekajo številni procesi, ki so neugodni za razvoj in uporabo jezika. Med nami bi težko našli koga, ki ne pozna črk ali številk, toda ali znamo vsi tekoče brati, izpolniti obrazec ali napisati pismo, ki bo brez pravopisnih napak. Smo pa tudi posamezniki, ki se v svetu besed in številk ne znajdemo najbolje. Na visoko uspešnost na teh področjih močno vplivajo zelo dobre osnovne zmožnosti: branje, pisanje in računanje. Ali danes biti pismen, še tako kot včasih, pomeni posameznika, ki pozna črke in zna pisati? Ne, vsaj v naši zahodni družbi ne. Pismenost vse bolj označuje spretnosti tistih posameznikov, ki dovolj hitro lahko berejo, pišejo in računajo, da za svoje potrebe obvladajo birokracijo, socialne odnose ter tehnične pripomočke. Strokovnjaki so ugotovili, da na slabšo uspešnost na teh področjih vpliva prav manjša zmožnost branja, pisanja in računanja. Za razvoj dobre pismenosti je pomembno, da ima otrok podporo že od rojstva in starši imamo pri tem izredno pomembno vlogo. Razvoj pismenosti se začne že v družini. Raziskave o pismenosti v Sloveniji so pokazale, da ima znaten del prebivalstva kar nekaj težav že pri vsakodnevnem branju, pisanju in računanju. Kako in kdaj začeti z opismenjevanjem v družini? Na to vam bodo skušali odgovoriti naše oddaje. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli med nami. Začenjamo serijo oddaj, s katerimi bomo skušali ponazoriti, kaj lahko storimo za čim boljšo pismenost naših otrok in seveda naše družine v celoti. Veliko je napotkov o tem, kako razvijati pismenost v šolah in vrtcih, redko pa nam, kot staršem predšolskih otrok, kdo kaj pove, kako razvijati pismenost v družini. Z našo oddajo želimo zapolniti prav to vrzel. Zato se obračamo na vas, dragi starši, da skupaj z vašim otrokom preizkusite naše recepte. Je vaš šolar eden tistih, ki knjige kar požira? Ali ima morda odpor do branja in je glasno branje zanj kazen? Imate prvošolčka in se sprašujete, kako naj z njim rešujete naloge? Je vaš 4-letnik tako radoveden, da hoče pravljico o volku in 7 kozličkih slišati enkrat, še enkrat in še večkrat? Imate morda dojenčka, pa se sprašujete, kdaj bi bilo primerno mu pričeti brati pravljice? In splošno vprašanje, kdaj otrok pravljico že razume in kdaj je čas za prvo knjigo? Na ta vprašanja vam bomo skušali postopno odgovoriti skozi naše 3 oddaje. Še posebej bomo pazili, da ne bomo samo razlagali in govorili, kako otroka uvajati v svet jezika in številk, ampak bomo nekaj osnovnih korakov tudi pokazali. Ob koncu oddaje vam bomo vsakič zastavili nagradno vprašanje in tistim, ki boste pravilno odgovorili, podelili lepo knjižno nagrado. Vabim vas, da pozorno prisluhnete naši gosti v studiu. V našem studiu pozdravljam gospo profesorico dr. Manco Košir. Gospa Manca Košir je navduševalka branja in sama pravi, da širi virus branja. Gospa Manca, kako potekajo ti vaši bralni krožki? Kaj pravzaprav je vaša naloga? Kaj ste si jo zastavili? Ja, tako kot ste rekli, da sem razširjevalka bralnega virusa. Prek krožkov Andragoškega centra študijskih krožkov beremo z Manco Košir. V Cankarjevem domu imam vsak mesec prireditev Berite z Manco Košir in še kje druge, skoraj 2-krat na teden govorimo o knjigah, o pomenu branja po šolah, po vrtcih, kajti kdor bere, ta tudi misli.
Kaj lahko kot starši naredimo za svojega otroka, da ga vzpodbudimo k branju, da bi vzljubil branje, da bi mu to postalo potreba? Mnogi starši mislijo, sej bomo dali otroka v vrtec ali pa bomo dali otroka v šolo, pa ga bodo tam naučili. To je izgovor, ki ga ne smemo dopustiti. Preprosto otrok se rodi, nam se rodi, iz ljubezni se rodi in v to ljubezen je položen. In ko pride otrok na svet in sliši materin glas, ta glas prepozna. To je njemu nekaj znanega. In če mu bo mama brala že, ko je v trebuščku oziroma veliko pripovedovala in potem, ko se bo rodil, se bo zazibal v ta glas. Mi otroka držimo v naročju. Najprej gre za telesni stik. Mi vsi smo telesna bitja in otrok prek telesa zaznava našo ljubezen. Če mu rečemo, mi imamo tebe tako radi, to je premalo, mi moramo to tudi telesno pokazati. In ko otroka objavimo in ga otrok sliši utrip našega srca, na ta utrip je tudi navajen, se ga je poslušal 9 mesecev v naši maternici in ko se giblje s tem našim utripom srca, z ritmom našega glasu, z našim objemom in on srka to ljubezen in prek ljubezni telesa in tistega, ki mu bere, bo prišla, lahko rečemo kar ukrit tudi ljubezen do branja. Se pravi, ta kultura branja, otrok rabi podporo že od rojstva v družini. Ja, že od točke nič, kot sem rekla. Podporo, spodbujanje, ampak nikoli pedagogiziranje. Najprej moramo brati radi mi sami, se pravi starši. In tukaj je velik problem, ker mnogi starši niso bili vzgajani v tej kulturi branja. Skratka, važno je, da je otrok s knjigo in z nami. In ko je knjiga del tega rituala ljubezni, kjer si izkazujemo to pozornost, privrženost, potem bo knjiga v otrokovem življenju igrala pomembno vlogo. In tako bo rasla družina v eno osrečujočo, zadovoljno skupnost in šola lahko to veselje do branja potem seveda nadgradi pa vrtec, ampak šola je premalo, da bi naredila bralca in to, da je človek bralec, je pa izjemna dota, kajti takemu človeku, ki rad bere, nikoli v življenju ne bo dolgčas. Prepričanje, da se otrok začne učiti brati in pisati, pa tudi računati z vstopom v šolo, je torej zastarelo. Opismenjevanje je dolgotrajen proces, ki pravzaprav traja celo življenje. Opismenjevanje v bistvu zajema vse obdobje od takrat, ko otrok posluša prvo pravljico, prvo pesmico, začno ga zanimati črke in se pretvarja, da bere, čečka, ko da piše in riše, pa do trenutka, ko se v šoli zares začne učiti brati in pisati. Oglejmo si še kratek prispevek o tem, kdaj in kako lahko starši začnejo z opismenjevanjem otroka. Branje je nenadomestljiva vaja v rabi jezika. Toda preden bo naš otrok znal brati, bo potrebno kar dolgo obdobje uvajanja v svet črk, besed in stavkov. Zakaj je branje tako pomembno? Jezik sam po sebi je osnovno orodje delovanja v družbi. Z njim ustvarjamo človeške vezi in z njim tudi vzdržujemo človeške vezi, kakovostno ali nekakovostno. Pri branju lahko učenec jezik vadi in s tem je jezik tudi glavno orodje uspeha v šoli in po šoli. Malček predmete, upodobljene v slikanici, dojema izolirano, kot bi bili iztrgani iz celote, vendar že zdaj bere podobe. Po drugem letu starosti pa jih že pokaže, če jih poimenujemo. Otroku primerno knjigo damo v roke čim bolj zgodaj. Sprva jo bo tipal, okušal, grizel, tako jo bo spoznaval. 2-letni malček pa že zna knjigo listati, že bere slike, pozorno jih ogleduje in opazi neverjetne podrobnosti. Naslikane podobe so malčku kot nekakšna prva abeceda. Uči se, da so podobe in prizori v knjigi med seboj povezani, da pripovedujejo neko zgodbo. Ilustratorji moramo dobro poznati besedilo, ki ga upodabljamo. Vanj se moramo poglobiti, ga temeljito prebrati in podoživeti. Z ilustracijami skušamo besedilo narediti še bolj zanimivo, še bolj predstavljivo.
Tako otrok, ko gleda podobe in zraven posluša besedilo, prične raziskovati. Pritegnejo ga oblike, barve, kompozicija in začne ga zanimati, kaj ta zgodba pripoveduje, kaj se tukaj dogaja. Otrok od 2. do 3. leta bo ob slikanici že razumel, kako se zgodba odvija, kako si dogodki sledijo. Po 3. letu pa bo zgodbo začel razumeti globje. Zaporedje slik mu bo pomagalo, da bo sledil zgodbi od začetka do konca. Odrasle bo večkrat prosil, naj mu sliko preberejo. Predmeti in živali iz pravljice so podobni predmetom iz njegovega resničnega življenja. Med množico knjig se bo otrok pogosto vračal k eni sami, dokler ga bo ta zanimala. Ustrezite mu. Otroku dopustimo, da med knjigami, ki smo mu jih ponudili, izbere sam. Strokovnjaki menimo, da otrok s poslušanjem vsakič ustvari svojo lastno podobo, lastno risanko. Ko posluša ponovno in ponovno, vedno dopolnjuje besedilo oziroma svojo predstavo z nadrobnostmi. Zato je ponavljanje branja in pravljice tako pomembno za njegov razvoj. Ker ko otrok bere, mora pretvoriti znamenja, koščke, kroga in črte, ki so sestavine vseh črk, kar jih je na svetu, tudi drugih pisav. In to mora pretvoriti najprej v besede, v povedi in tako naprej in iz tega napraviti predstavo svojo o besedilu. In ta predstava ne zavisi samo od tega, kar mu daje besedilo, ampak tudi od tega, kakšne je imel preizkušnje, znanje, poznanje jezika. In ko bere, si napravi predstavo o besedilu, ki je potem za vsakega otroka različna. Naprimer, ena deklica v Kranjski Gori si je vrstico od Oskarja Wilda in cvetlice so postale zvezde predstavljala takole, da so cvetlice z viticem zlezle na nebo. 3-letnik bo pogosto vprašal, zakaj, ali je račka v knjigici živa. Na ta vprašanja moramo vedno odgovoriti, za otroka so zelo pomembna. Naslikano zaporedje dogodkov bo začel povezovati v zgodbo, ki bo lahko povsem drugačna od zgodbe, ki mu jo beremo. Nekateri otroci se bodo jezili, če bomo na primer vsebino zgodbe spreminjali, drugi bodo v teh novostih uživali. 4-letnik bo ponosno poskušal glavne dogodke zgodbe obnoviti čisto sam. Poslušajte ga čim bolj pazljivo in z zanimanjem. Branje otroku ne more biti nekaj, kar se dogaja mimogrede. Zahteva svoj čas, umirjenost, otroku se moramo posvetiti. Tudi dojenček ni premajhen za poslušanje. Kolikor je mogoče zgodaj, oblikujemo navado,